Slovenci smo, kar smo zaradi našega jezika. Slovenski knjižni jezik dolgujemo predvsem protestantskemu duhovniku z Rašice, Primožu Trubarju, ki ga je utemeljil s katekizmom in kasneje abecednikom, posvečenim vsem preprostim Slovencem. Trubarja pa poznamo tudi po geslu Stati in obstati. Živel je v viharnih časih, ki so jih zaznamovali vojaški upadi in grožnje iz tujine, kot tudi ideološka razklanost in obračunavanje v domovini. Velik del svojega življenja je zato preživel v izgnanstvu, vendar pa nikoli ni izgubil ne vere vase, niti v njegove ljube Slovence. Zato je prav, da se včasih, ko nedaleč od nas znova divja vojna in ko naša blaginja ni več samoumevna, spomnimo tudi uporniškega in vztrajnega Trubarja.